Jaz nimam bene kitare, ki je bila vredna več kot 2 jurja. Pa jih imam, recimo, ne vem, 12, 13, 14 cm. In tudi dostkrat mi učenci nosijo kakšne stvari za pogledati, tudi PRS, ko sem dobil roke, ki je 4 jurje. Jaz vam povem, da to ni toliko redno. To je lih tako, mislim, nam primerijo, ne vem, Mercedes, pa ne vem, korejsko Kijo ali pa kar kol se nima veze. Ampak hočem reči, kitara ne glede na to, kakšno ima ceno, vas more potegniti. Ne kupiti kar nekaj v 3 krasne, ker nima smisla, ker če boste dobro kitaro kupili, jo tudi ne boste nikoli več prodali. Tisto, ki je res vaša. Ker nekje priješ, ne vem, v Music Max je vse, ne to Crafter, Fender ali pa, ne vem, Gibson, se nima veze. Ampak, če vas potegne kitara, takrat jo res, takrat se ta kitara kup in to kitaro make.